Lepo pozdravljeni. Danes vam predstavljamo novega Citroena Berlinga, ki je od svojega predhodnika zrasel za 24 cm v dolžino in 15 v širino. To se predvsem pozna pri izboljšani stabilnosti, nad katero pa bdi tudi vgrajena elektronika ESP. Avto je udoben, avto je varen, avto je velik, od predhodnika je bolj aerodinamičen in tiši. Postavljen pa je na osnovo Citroena C4 Picasso. Poleg tega pa velja omeniti tudi to, da je avto na testu NCAP dosegel 4 zvezdice. Avto zmore najvišjo hitrost 173 km na uro in pospeša kot nič do 100 v 12,5 sekunde. Ima 1.6 dizelski motor s 110 konjskimi močmi in 240 Nm navora. Med našim testom smo dosegli porabo 7,5 litra na 100 prevoženih kilometrov, kar je za tak avto povsem sprejemljivo. Avto je na ovinkih precej stabilen in tudi volanski obroč ponuja vozniku zadosti informacij, kaj se dogaja na cesti. Ima tudi veliko prostora za odlaganje drobnari. Po celem avtomobilu jih najdemo kar nekaj. Predvsem pa velja izpostaviti zgornje predale, ki malo spominjajo na letalske. To je zares potovalen avtomobil. Idealen je za piknike in potovanja. Samski pa boste dajali vtis, da načrtujete družino. Avto ima v opremi tudi rolo, s katerim lahko ločimo prtljažni prostor od potniškega, v primeru, da prevažamo kakšnega hišnega ljubimca. Montaža je preprosta, zgoraj so zatiči in spodaj se pritrdi na ISOFIX. Hkrati pa ima ta Berlingo tudi ogromen prtljažni prostor pod streho, lahko mu rečemo pod streha, ki se z lahkoto odpre in v katerega lahko naložimo marsikaj. Po podrobnem pregledu notranjosti smo predale našli v dnu, pod in med sedeži, ter za volanom. Poskrbljeno je tudi za udobje potnikov na zadnji klopi, ki imajo zaradi nove strehe modotop nad glavo dovolj prostora, ugodno klimo pa si lahko sami uravnavajo s pomočjo priročnih zračnikov, namenjenih prav njim. Citroen pa je presenetil še z eno posebnostjo, in sicer z osvežilcem zraka v srednji konzoli.